Polako, ima zmija. Dobro jutro, evo. Sabahal. Dobro jutro, narode. Ovo su Slovenci, većina, ima i Bosanaca. Razumiju svi sve. Bosančerosi. Evo Bosančerosi gredo, kud idemo? Idemo u Čaršija, City Prijedor. City, što je u uplivu Amerike. Znaš, oni imaju tamo Downtown City, jel tako? Kako ide ona pjesma? Downtown Kozarac. Downtown Kozarac. Mako matrgać, Downtown Kozarac za sve tiste kad ste s Kozarca. Ja, naćeš tamo na YouTube. Isto ima YouTube kanal kao ja sam. Pokaži kako krtine bježe. Ova flaša ovako uvijek udara i ona ne dolazi više okolo. Zapravo to je fora za krtače, naučeš da ti zemlju ni čuje. Vidiš, Ja pa sva parkirala Audija. I takle je vrhun sezone, zdaj je polno, stari se prav. Sad ta mesta v Bosni kričijo od folka. Koliko je, ne znaš? Sad čekajte na kartu. Koliko si dao, Marko? Ja, to sad do sutra. Do sutra. Ovo ti je iza centra, da se vidi realno stanje Prijedora. Da vidite realno, evo bloki. Da vidite, evo. Pravite prvo slabi pločniki, slaba cesta. Gled to. Krpa na krpi. Ja, folk, tukaj je folk hodna u kafiće, malo pije kavice. To je ta centar. Tak, djeca. Tako sam ja bio glasan, crn na biciklu, isti. Isti sam ja bio, svi su mislili da sam bakar prijatelj. Klasika, pride se sem, jesti sladoled, pit kavo, gotivit in se redit, kot je normalno v Bosni, a ne? Kifle su pojedene, čevapi se čekaju, na Kvrgušu smo povabljeni. Danes je plan že narejen, gremo za Sano. Stari moj, tle sedim in vidim to džamijo in opazim tele mezarluke. Glej, koliko je to staro. To je po moje pa 300, 400, 500 let staro. Pa kaj viš, direkt sred Prijedora je tukaj džamija. Stari moj, pazi to foro. Zabranjeno parkiranje odnosi pauk. Mislim, da tele glih neki ne upoštevajo. Evo ga, to je pa bivša Patrija, to je njihov tak blagovni center. Ko pri nas nama v Ljubljani. Tle je moja mama delala v trgovini. In tle je moj fotor v letu in jo je zapel. Se pravi, pa sem pa jaz nastal, ne. Tako da, tale zgradba, včasih je drugače izgledala, zdaj je pač prenovljena. Je krivec, da Dino sploh obstaja. To je to, stari moj. To je ta center Prijedora, tle se dogaja. Zdaj itak višek, vrhunec sezone in dejansko je folka. Če pa prišel sem septembra, pa malo manj. Tako da imaš še kino gor. Če sem pa kje opazil, sem pa opazil, koliko je teh stavnic zrastel. Po soco, pa tako pogledaš, folk večinoma tukaj nima baš neki keša, ne, reveži. In pa prijejo teli grebatori, stari moj, in še to malo, kar ima sirotinja, vzemajo, ne. Folk je pa itak naiven pa glup in začne igrati na stave in pade not in na koncu stanejo brez vsega. Niso te stavnice narejene, da ti dajo denar, to se zapomnim. One so tam, da ti vzamejo denar in to je ena lahko hujša oblika zasvojenosti. In je prav žalostno, pogledaš, tudi youtuberi večinoma vsi promovirajo. To se gre vse igri sam keša, ne. Meni so ponujali večkrat, pa sem zavrnil. Pa so mi dober keš ponujali, pa gled, meni to ne pomeni, to je haram. Se pravi, res na proklete pare. Zdaj prav folk, ja, sej to te noben ne sil. Ja, samo oni vrebajo na naivne žrtve. Ka polka te dobi noter v panče svoje in se zaveš, da si na ulici. Tako da stay away from stave in te podobne stvari. Stari moj, ura 5. Mi se najedel, mene začne zvijati trebuh. Tale 2 dni, kva sem, včer sem prišel, žrl ka pes. Danes žrl, trebuh začel mlet, bolet, ne morem kamor. Prišel dan, kva sem naredil, legel sem se ga mal zadremil in meni dajde že, a gremo za Sano. Pa kva je s tabo model, oni pripravili dol Kvrgušo, treba to jest. Itak sem rekel, da ne grem. In zdaj nisem dol šel, oni so pa šli. In kva čem zdaj? Grem zdaj tukaj dol pogledati do enega Zinaida. Pazi foro, ta model je bil izgnan iz Amerike 10 let nazaj, ali pa malo več. Prav je kot izbeglica šel v Ameriko, tam živel. Pa je delo pizdarje, se veš, malo
trave, tamo so ga dobili v Ameriki, tukaj zajeban. Vozil je z odprto steklenico in so ga deportirali nazaj v Bosno. In čez 10 let, ko mi on lahko da dejansko prošnjo, da se vrne nazaj. In zdaj je minilo 10 let, ampak ti se moraš zavedati, on je prišel sem, nima nobenega. Znači ni nobenega, on je tukaj revaš. In pa je folk zbral dejansko. Naredili so eno tako mehno hišico in tukaj je zdaj več kot 10 let. Pa je tudi nekaj dela v eni fabriki, ampak itak je brok. Grem malo do njega pogledat, nisem ga videl lani, pa da vidim kako je. Vidiš, stari moj, tako so ti te bajte tukaj. Te bajte so ti večinoma prazne. Zdaj ajde, polet folk pride. Pa je not, ampak ker je ful vroče, so večinoma notar. To selo, resmo, to je bilo pred vojno polno ljudi, pa so to vse zrušili. Sprav, to selo je bilo žrtev vojne. To so vse pobili, poklali, pokradali. Lepa sela, lepo gore, film lepo pove. Tole selo je doživelo to isto. Pač, kako bi rekel, sudbino. In to vse, kar se tukaj zdaj vidi, je narejeno po vojni. To so naredili, ne vem, sinovi, vnuki, tisti, ki so preživeli, ampak ker so ti vsi ljudje v tujini, so te hiše večinoma prazne, razen tiste hiše, kateri so se določeni ljudje vrnili, pa živijo tle. Ampak večinoma je to mrtvo. Veš, tako je pa, če ni nobenega, se pravi, ljudje so umrli, teli vnuki, sinovi jih ni, in pol se prodaje in tako bajte ostanejo same, veš, tam gor tudi prodaje se. In hiše propadajo. Vidiš, tudi tam tista garaža, možno, da je to še pred vojno. Ali so to pol naredili, se ne vem, ampak tega je ful tukaj po teh selih, se pravi teh propadlih hiš, pa zemlja ali pa sam temelji. Tale tukaj je od Zinajda, lejka si je naredil ploščad, tega lani ni bilo. Se pravi, vse klet malo napreduje. Pa še TV si je kupil, lega Hisensa kuleda. Tako da hudo, evo ga, ploščad ima. Pa da vidimo, čak, zdaj to so njegovi čevlji, ali tukaj ful folka. Veš, je compound zone. Halo! Zinajdi! Ne vem, če je doma, spi, pa je neke nočne dela. Pa lahko, da ga tudi ni, da je na šihtu. Da sem malo prehiter prišel. Pa tle ima eno čukico, pa ga nema. Očitno ne bo nič od tega, nema ga, ali spi. Se ne vem. Čak da potrkamo še enkrat. Ej! Ima li koga? Stari, nema ga. Človek je zihar na šihtu. Bomo pol probali. Ko je pa vroče. Da pičemo malo, hajde gremo. Pa gdje Zino, šta ima, gdje si bio? Evo, tu. Šta si kupio? Šta si kupio? Vidiš šta pije čovjek, što nisi rekao da ti ja donesem? Dvije marke. Znaš koliko ih ja imam? Sve što je sniženo bilo uzeo smo. Što si ti tako mokar? Šta ti je bilo, je se kupo? Nisam. Jesi bio na sani? Krećio. Hoćemo na sanu? Pa, Hoćemo se kupati? možemo. Ideš li? Pa, ako do tebe, ako s tebi ide... Pa dej ka, radiš li danas? Ne radim. Ne radiš danas? Imaš posla, još radiš, ne radiš? Imam. Jeste te izbacili? Nisu još? Kad će se vratiti za Ameriku? Nikad, a? Dobro pitanje. Što imaš neko novo biciklo? Gdje si to lapio? Gdje si to lapio? A, kupio ja. Ne kupio. Gdje? Pa to neko žensko biciklo, šta? O, žensku. Pa viš da je Cica piše. Cica, Mica. Dobro ti biciklo? Kako ćemo dodala? Hoće ja na Paksis pa ti voziti? Kako ćemo? Ti imaš korp? Zajedno idemo pješke. Ti imaš korp ko neka žena, vidim je, boga ti. Ko korp imaš ko neka žena. To je prava korpa za Korpetina, jeli? prevoženje. Pa dobar ti bicikl, koliko si platio? 1400. 700 eura, boga mi. Joj, dobro, pa čekaj, on električni, nije. Nije, moraš ga gurat. Haj, Emir, uživaj, haj, Emir, haj. Pozdrav narod, hajde. Hajde. Kućemo, šta ćemo? Ajmo kod mene malo vidiš što Hajde, pa bio ja kod tebe, ja udaram, Haman ti razvalio onu kuću. Vidim, naprije s ploču si ulio. Kad si ulio ploču? Sad ove godine. Ove. I sve si bacio van da pade kiša, šta će sa kompjuterom? Ovo pa neće pati kiša, to već ja iznio ima 2 dana, još kako kreći. Nestro, svaki put nestrije onaj... Čega? Kreća, farbe, boje. I ja dole sve zatvoreno. Jesi farbaš, krećiš? Krećim zidove, okrećio sam plafon ostavio. Joj, daj da vidimo. Vidi security. Crib. Security, ajde, idemo sad na MTV Cribs. Sad ti fino can only be opened once, so come on in.
Ok, bro. Unutra ko da je neko umro. Bro. It's a little, check it out. We working. Vidim da skrećio, čovječe. Oh yeah. Od novog napravio si ti sebi, uzeo si ti sebi fino. Oj, vidi. Čovjeku, hoćeš se gušti, prijatelju moj. Vidi, Coca-Cola ide da men, a? Coke, a? Always gotta have these. Some Lunchables. Znaš ti još engleski vidim? Nisi zaboravio? Yeah. 50-50. 50-50. Pa jeba ti sam jedeš ove salame. Gdje ti meš? Oh, look at me putting this in. What? Putting the frying oil in the... Ja, jebi ga dešava. And there we go. That's 50 km. That's a lot for 50 km. Znači 25 eura. 25 years, man. Full fridge. Dobro. Vidim kuhinje imaš. Šta su radio od kuhinje, Bog ti dao? Jes povratio? I got a lot of cleaning to do. Jes povratio? No, this is all... A ja ti krećiš? Yeah. A, zato? Yeah. Vidim, ja. Well, Ti se već okrećio, jel tako? pa zidove, ja sam plakao nisam. Aha, a joj, vid ga. You see the fish? I got some fish. O, imaš ribica, zlatni. I gotta, actually, you know what? I gotta change the water. Jel, pa vidim nešto žuto upšane sve. Jel to umjesto cura, jel? I haven't had time. Imaš i nov televizor, bro. Huh? Imaš nov televizor, aj si. Yeah. Hisense, bro. I vidim nova ova, dobro je. There we go. Snašao si se ti, čovječe. I, Won't be doing anything until tomorrow. i krevet znači, prčvarnica, ovo ti prčiš. This is the man. The man cave. The man cave. Ali dobro si sredio kako je bilo nekada. Yeah, it's nice. Kaži, jesi li isprčio This krevet? is the cleanest the walls have been A ne? Otkad si ovdje? since. Well, no, it's been clean, but you know, I like the walls white. Nice. Ej, šta se Heating razvalio? is a problem. Šta se razvalio Oh, ovaj? check this picture out. I just bought this. Šta je skupio? How much was this? $5.95. 3 euros. Vidi ga. That's nice. Homemade, ali tu staviš svoju sliku. Znaš? Yeah, I like this picture. Aha, dobro je. Koliko si dao za televizor? Hisense vidim. How much was it? It was like 400 euros. Znaš da je bio main sponsor je bio Hisense. Znaš? Hisense? Hisense. A vidimo, odgurao si nešto unutra ovdje. Šta zgurao vam, materijeti? Nije to žensko, vidio, ovdje probušio, čovječe. Vidi, muzika radi, jel? Dobro je. Aj, udrće mi copyright. This? A ovo ti je NLP. Unknown Flying Object. UFO. Oh, man. Yeah, so this is what I've been up to. Ja sam tebe dobio sred posla. Ništa stari, ajde ćemo mi polako za Sanu. Ode ja gore po gaće i to pa ću doći. More? For sure. Ajde. Let me get ready. Ode ja po peškir i to, ok? For sure. Ajde. Dino, my man. Pa z tega modela stari, mi da gremo peš dola, ne? Tu je na par kilometrov, ni to malo. Modelu furu se bajk, prav 5 na štango. Ko v starih časih, jaš. Tako sem jaz kot otrok pred vojno preživljal poletja. In kad smo se šli kopat, smo šli peš. So, what's your proposal? 2 bikes, one for me, one for you. You got a bike? Yeah. Why didn't you say that before? You want some drink? No thanks, man. Why? Because I don't drink those. But it's the same as Monster, man. No. It's not the same. Monster is the only energy drink I'll drink. You're gonna say that you just drink Monster drinks? Only Monster. Why? I don't know. It's just when I'm hungover, drink one of those, you're good for the rest of the day. But it's the same shit as Red Bull. No, man, that's like juice. It doesn't do nothing. Doesn't do nothing. Nothing. What does the Monster do? It's got the what has it got in there? It's got some drugs in it, man, bro. No, it's got the L- L-carotene and what else? That's a piss of a bull, man. No. Do you drink piss of a bull? Taurine, you never knew that? All the time. Really? You didn't know that? Taurine is piss of the bull. Really? Yeah, that's why it's called like Red Bull. It's coming from a bull. They piss or from the sperm and that What shit. about the ginseng? That's something else. That's like a root. That's But taurine is like piss of the bull, or they masturbate bull and they come in and then you drink it. Yeah. What the hell? You didn't know that? I'm sure that's what Are you that is. serious? I'm gonna show you, bro. Crazy. Holy shit! So you do wanna like hell piss of the bull? I don't care what they put in there. I like that stuff. Holy You shit, should man! see my lawnmower. Huh? It's got Monster written all over it. Is it Honda? I'm not sure. The best No, lawnmower is no, Honda. It's not a Honda. It might be. I don't know. Let's go check it out. What the hell are you doing? Oh my God! That's all Monster. Look, it's the same color as your phone. Yeah, same shit. Monster lawnmower. This thing
It's a fucking champ though. Does it work? I One. emptied the gas. It doesn't have any gas. Oh, that's your old Yeah, bike. This is the old bike. It's still good. That's though. one better than the new one. No. Huh? You got two bikes, nice. But you're gonna sit in this one. I'm gonna be in that one, bro. Fuck, man, this one has a that disease on it, man. Fuck that What? shit. This one's. You're gonna ride this one. I'll ride the new one. Piece of man. Man, bro, look at me. I come from Slovenia, bro. I'm a pussy, man. You know, I'll get sick if I ride this one. You know? You want to ride the big one? Yeah, I'll ride the big one. I'm the small one on the big one. Hey, check out this pump. I bought this pump. Pump it. Just pump it, bro. Pump it up. When's the last time you rode this bike? Dude, I've had this bike for about 3 months, so about 3 months. And now you're ditching the X. Oh. Bro, what the fuck, man? Yeah, you need some muscles for this shit. Oh, yeah. Bro, I see you're not jerking off anymore. Grass growing in it. Look at this. Hey, you're not jerking off anymore, man. You got no power in these hands. Look at this shit, man. You gotta stroke it more. Do you stroke it or what? You know, Choke it? you know how many beers I drank last night? How many? Man, Why do you drink beer, man? I can't. Drink rakia. I went to a concert and Mm-hmm. I was drinking all night. They Yes. were Yesterday was buying me drinks too. Who? I don't know, just people. Women? Uh, You met couple any? of them, yeah. You met any women? I met two. Bro, you're blonde. You're like a Brad Pitt. You could bang them. They're crazy about blondes. Couple of them. I got a little carried away. So what did you do? Drank too much, man. They just kept ordering beers. Oh, so you're I like, left the table that we were at. yeah. They bought like 10 beers. I left a table with 10 beers. And None. I went home. I was wasted. like in GTA. Oh, this one's empty. Yeah, bro, pump it up. You got some apples here, man. Look, koliko ima jabuček. You can make some apple pie from this. See? And you got some šljivas, man, too. How do you call them? Prune. I think they are prune. Prunes are šljivas, man. Da vidimo če tale šljiva, ok. Not bad, bro. Bro, they're not bad. Hey, prunes are okay. Nič orvo nočno, stari, ali sro se bom kalopal. Bike. Bro, man, don't crash my bike, man. Fuck the bike, man. I'll crash myself. Ej, pazi foro, tale bike ima bremze. Spredi, zadi pa torpedo. A veš, kva je torpedo, stari? Uno, kad daš v rikvrc noge pa bremza. Gled to, tako nazaj, a? Jaz mislim, da sem tle šel s bajkom pred vojno, pred 92, stari. Ajde, you take a lead, bro. Go first. Ajde, go first. I don't have brakes. You don't have brakes? I do, but They're weak, huh? Okay, go in front of me if you crash so I can record you. So we put on YouTube. let's crash. Okay, oh my god. Pogledaj zdaj. Ajde, go first. Can your Ajde. bike do this? Look at this. Bro, man, you're gonna fuck up your leg, man. Look at this. Oh my god. Evo ga, ajde Bošnja. Can you do this? Bošnja. Wait. I zdajle jaz vozim z eno roko. Just go, man. Woohoo! This is so nice, man. Yeah! Hell yeah! Yeehaw! You know what's gonna be a problem? Cycling back. That's gonna be a problem. Let's go. Yeehaw! Pazi foro, tle ti je ta park. Tako so naredili park, a veš, od enega človeka, ki je tle živel. In so mu prav dali posvetilo pa to. Zikin park, stari moj. A vidiš? In tukaj je on imel čevapdžinico, vsakeč, ko sem prišel v Bosno, tam 20 let nazaj, smo šli pa njemu na čevape. Prijatelj, tako mi vozimo ob cesti, pa avtomobili mimo hodijo. Tle za kakšno varnost kolesarsko, pa to ni baš poskrbljeno. A ne? Pa tele busanci stari moj, ki ga pijejo, letijo, pa ne jejo se janjetine, to ne gleda 5% pred sabo, tako da jih doskar umre. Smo pa obsani. Zdaj gremo pogledat, če bomo najdeli one moje rođake. Če se bo šla pa sama kopat. Ljudi moji, mi smo prišli. Evo ga, old school, stari, oni tukaj roštiljajo, jedu v kvrgu, piju pivo, klasika, veš, v sanu tukaj. Šli smo mim, stari, sploh nismo dojeli, da so tukaj, a razumeš? In evo ga, in kaj bomo naredili, se bomo kopali, a veš? Se nam bomo kopali, vzad pa itak vedno stvari, katere nam jemljajo fokus. Ljudi moji, tudi je Bosansko more. Tukaj Bosanci se grejo kopati.
Gledaš koja me zanima, kakšna je voda. Pravijo da je mokra. Upam da nam fuknu. Sploh ni mrzla, stari. Sploh ni mrzla. Sam je pa poštena, lepa. Muska, na drugi strani kolonija nabija. Glej to, sem po moje tle tok kač. Ok, folk, gremo v Sano se kopat, mi ka nimamo doma za morje. San, hajde. Is the water cold? It's cold. Huh? Warm. You gotta go deeper. Kaj to reke, ful mrzla. I like your shorts. Ode, ajčo. Ovo se napne bujice. Ode ti. I like this Veš da phone. plavaš na mjestu. Hey, hey. Stari moj, ta se igral z njim. Glej. Rex, otkino Hamen ruku. Vidi, otkino ti Hamen ruku. Ajoj. Pa, opasan. Vidi on gdje su lopovi. Stari paša. Baki! Baki! Poši meni ruku. A ja polako, dobro. Dobro. On se igrao se, jer sam on je Ja. kamen da vjerovatno, ja. Joj, Baki čupa ruke. No stari, to je to, evo ga, mi smo se mal kopali, mal smo se ohladili. Ugotovili smo tamo zad da so Nemci, stari. Nemci so prišli s kamperjem i prišli na Sano, stari, oni se kopajo. I to je to. Namesto da su šli na morje, oni su prišli v Bosnu na Sano. Zakon. Pa s to model je u furu seb kajak. Rejli. Kušti, hajde. Hajde do mora. Polako, ima zmija. Odemo. Moj priješ u Bosna, sobe so pocen, food je cenej dosti bolj kot Hrvaška. Imaš se za ohladit, kva ćeš božga. Za par 100 evrov, stari moj, preživiš 2 vikenda, uživaš. Na Hrvaškem 2 ure.